Arheološke raziskave, uvod v prenovo tržnice. Prenova atletske steze. Zanimivo zanimivi, zbiralec orožja. Dobar dan. V pripravah na prenovo novomeške tržnice in Florjanovega trga arheologi pod vodstvom Primoža Strgarja opravljajo arheološke raziskave obeh območij. Pri tem so odkrili temelj cerkve svetega Florjana, ki je na tem mestu stala do sredine 19. stoletja. Ta del skupaj s Prešernovim trgom predstavlja najstarejši del mesta, ki je bil poseljen že pred letom 1465. Skromni zgodovinski podatki nakazujejo, da je tu stala najstarejša novomeška cerkev, tako imenovana cerkev svetega Antona v gozdu, ki je pogorela leta 1664. No, to so jo po tem požaru obnovili in prizidali kapelo svetega Florjana in jo preimenovali torej v cerkev svetega Florjana. Svojemu namenu je služila do leta 1810, ko so jo Francozi v času ilirskih provinc podržavili in jo uporabljali za skladišče soli. Avstrijci so jo potem zopet vrnili mesto, seveda tudi cerkvi, ampak je bila že tako v slabem stanju, da so jo leta 1825 dokončno zaprli in nikje potem med 1825 in 1865 tudi porušili, odstranili. Tudi na območju tržnice raziskave razkrivajo določena dejstva. Tukaj, ki pa zdaj arheologi kopljajo, so bili nekoč vrtovi, seveda zasebni, in tukaj smo zdaj pa, oziroma so odkrili pa stojke, to pomeni, da lukne za, bi rekel, ležišča, za, bi rekel, neke lesene podporne sohe, torej verjetno gre za to, da so tukaj nekoč stala neka gospodarska poslopja. Prenova tržnice sicer predvideva tako odkriti kot pokriti del. Predvsem bo poudarek tudi na ekološkem, na ekoloških izdelkih, vinarna, mlekarna, kmetijski pridelki, ekološki pridelki. Jasno, v pokritem delu pa bo od ribanice, mesnice. Župan upa, da bo celovita prenova tržnice končana do konca leta 2014. Eventualno, glede na to, kar se je zdaj zgodilo, se bo verjetno ta investicija podaljšala v leto 2015. In v vsakem primeru pa mi gremo v to investicijo. Projektna vrednost obnova je 1,6 milijona evra, župan pa računa na najmanj polovično sofinanciranje strani Evropske unije. Na selih pri Dolenjskih Toplicah so dopoldne na simbole način začeli gradnjo kanalizacije na selih, ki naj bi jo končali v letu dni. Župan Jože Muhič je skupaj s predstavnikom izvajalca del ter eno najstarejših krajank z lopato naznanil začetek del. Ponavad, kaj govori, da bo je naredil, pa ni nič. Zdaj pa mi reče, če bo je začel, da bo, bi rada videla, da bi čim prej naredil, dokler sem še živa, da bi videla, kako to je, ne? Lepo bi bilo. Projekt obsega izgradnjo skoraj 1630 metrov fekalne kanalizacije, 205 metrov meteorne kanalizacije ter dobrih 410 metrov obnove vodovodnega omrežja. Kanalizacijski sistem bo omogočil priključitev približno 40 hiš in drugih objektov. No, uspelo nam je preko razvojnega centra novomeškega dobiti približno 320 tisoč nepovratnih sredstev iz sklada za razvoj regij. Približno 60 tisoč, ali nekaj na 60 tisoč evrov, ko bomo odvojili iz občinskega proračuna v naslednjih dveh letih, torej v letošnjem in naslednjem. Nove pridobitve naj bi namenu predali julija prihodnje leto ob občinskem prazniku. Sevniška občina se je lani lotila celovite prenove ceste skozi Boštanj in uredila odsek po globeli. Te dni pa zaključujejo dobrih 50 tisoč evrov vreden kratek odsek ceste od križišča do gostilne Tinca. Izvajalec ima rok za ureditev cestišča s pločnikom do začetka jeseni, a je lokalno podjetje z deli v domačem kraju pohitelo. Pešec lahko po pločniku nekako pride od gostilne v Boštanju, od cerkve v Boštanju, skoraj v Staro Sevnico in to je velik uspeh za razvoj in za kvaliteto bivanja v Boštanju. Po vaseh in zaselkih pa je v zaključni fazi projekt optičnega kabla, v katerem je občina sodelovala v konzorciju s še petimi dolenjskimi občinami in pokriva 2400 gospodinjstev. No, ta trenutek potekajo priključevanja, izdelava hišnih priključkov, potem upihovanje kablov do hiš in tudi priključevanje. Tako da že kar nekaj sto je zadovoljnih uporabnikov, ki že imajo izdelane hišne priključke.
Priključevanje je v tej fazi za gospodinstva ob optični trasi cenejše, kot bo to naknadno. Do konca letošnjega leta bodo priključeni vsi uporabniki iz prve faze, kar pomeni tisti oddaljeni od krajevnih centrov, v začetku naslednjega leta pa še preostali. Na novomeškem Novem trgu se je pred slabo uro začel mednarodni atletski miting Preskok Krka 2013. Tokrat izjemoma poteka na trgu, saj so organizacijo tekmovanj na stadionu Portoval zaradi dotrajane atletske steze prepovedali. Mestni stadion je sicer ta čas zaprt, saj so ga ta teden začeli prenavljati. Prejšnji teden so v Agenciji za šport Novo mesto z izvajalcem del, to je ljubljanskim podjetjem Minka Inc., podpisali pogodbo, ki zajema prenova atletske steze, odvodnjavanja, del prenove jaškov na zelenici, ki se jih morajo odstraniti za potrebe prve slovenske nogometne lige. Del ograje bomo zamenjali. To v glavnem podlaga vsega tega je pa atletska steza. Dela, ki naj bi jih zaključili do konca avgusta, so vredna 1 milijon evrov. Večina sredstev je iz proračuna mestne občine Novo mesto, 200 tisoč evrov pa smo pridobili iz Fundacije za šport. Ker je stadion do konca avgusta zaprt, so morali v atletskem klubu Krka poskrbeti za treninge na drugih lokacijah. Mi smo se dogovorili in se dogovarjamo z županom in z občino, da bi v tem času se vozili v Brežice na 400-metrsko progo. Z mlajšimi kategorijami od abecede naprej pa smo se že pogovarjali s šolskim centrom in se z njim dogovorili, da lahko ta čas na njihovih igriščih oziroma na njihovi atletski stezi lahko treniramo. Do prepovedi organizacije tekmovanj je sicer prišlo prav zaradi več kot 20 let stare atletske steze, ki se je na mestih že začela udirati. Vozili bi se še dlje, samo da se ta steza obnovi. Po prenovi nameravajo v Agenciji za šport omejiti dostop do stadiona, med drugim pa načrtujejo evidenco rekreativnih športnikov, ki tam vadijo. Da bi v prihodnjem letu zagotovili čim uspešnejši začetek proizvodnje novih modelov, se v revozu vrstijo skupine zunanjih izvajalcev in sodelavcev zveze Renault-Nissan z vsega sveta. Trenutno je največ del povezanih z zaključkom postavitve novega obrata za sestavo karoserij, so sporočili iz podjetja. Končali pa so že večino del na novem delu procesa lakirnice. Istočasno se okoli 100 revozovcev mudi v Renaultovem tehničnem centru v Parizu, kjer bodo naredili vse potrebno za prenos proizvoda in procesa v Novo mesto. Zaradi obsežnih naložbenih del bo sicer letošnji kolektivni dopust v revozu eden najdaljših doslej, trajal bo kar 5 tednov. V sklopu monitoringa kakovosti površinskih voda na kopalnih območjih je Zavod za zdravstveno varstvo Novo mesto že vzorčil na 10 odvzemnih mestih na Kolpi in 2 mestih na Krki. Prvi izsledki kažejo, da sta obe reki primerni za kopanje, ne pa tudi za pitje. Presenečen pri vzorčenju ni bilo, saj so izsledki primerljivi tistim iz minulih let, pravi Bonja Miljavac. Poudarek je na mikrobiološki kakovosti voda, gledamo pač indikatorske parametre, ki kažejo, ali bi voda bila oziroma ali je ali ni pod vplivom onesnaženja z površja. Voda v Krki in Kolpi je torej ustrezna za kopanje. Je pa vseeno treba opozarjati otroke, mlajše kopalce, da ne bi med plavanjem, med igro v vodi vode požirali. Kje pa sta reki najčistejši in zato najprimernejši za skok v vodo? Ponavadi je tako, tam, ker je voda bolj hladna, bliže izvirju, ker je poseljenost manjša, ker ni, bom rekla, človeške dejavnosti, industrije, kmetijstva in podobno, tam naj bi nekako narava bila najbolj ohranjena. Na Kolpi sicer vzorčijo gor vodno od Prelesja in dol vodno od Primostka, medtem ko sta odzemni mesti na Krki, v Žužemberku in Straži. Eno najprijetnejših poletnih osvežitev v Metliki zagotovo predstavlja teden kulture na placu, ki se odvija v tem tednu. V 168 urah medkulturnega urbanega doživetja se bodo ljudje lahko udeležili 18 delavnic in 21 kulturnih prireditev. In kar je pri vsem še najboljše, vse te dobrote so brezplačne. Že 9. leto zapovrstjo v organizaciji Metliškega Kuda plac. Namen festivala je oživitev starega mestnega jedra Metlike in pa ponuditi mladim v poletnih mesecih brezplačne delavnice, brezplačne koncerte, da se dviguje njihova kulturna zavest in pa da tudi ustvarjajo. Bilo nam je dolg čas v Metlike, ne?
In v bistvu smo hoteli sami sebi in pa tudi okoliškim prebivalcem na tem ruralnem področju ponuditi razno razne celodnevne aktivnosti in v bistvu nekakšno hranjenje s kulturo. Prvi večer tedna kulture na placu so večerni odr zavzeli Dejmo Stisen teater, duet Toka Cinklarič ter lokalne legende Bibi Shop, ki so imeli svoj prvi koncert po 28 letih. Ja, na mes smo ustvarjali družine, džobe, biznise, zidali hiše, sadili vrtova in tako. Takšen čutek, ko se zopet vprašate, no, super, doma, dober. Recimo. Super, dober, ljudje to pričakujemo, čutek, da si čaka Bibi Shop. A ni to dobro občutek? S ponosom lahko rečem, da smo že 4-krat sodelovali na tednu kulture na placu in se z največjim veseljem vračamo. Naš repertoar večinoma predstavljajo komedije, ki so bodisi socialno kritične ali pa zgolj zabavne. V tednu dni tako pričakujejo več kot 5000 obiskovalcev, veliko tudi iz tujine. Všeč mi je Metlika, všeč mi je Slovenija, vse je res super. Orožje je že od prazgodovine spremljalo človeka, pri lovu, obrambi pa tudi za vojevalskih namenih. Prevzelo je tudi Alfonza Baškoviča, ki je ob svojem domu v Praprotčah pri Semiču postavil bogato zbirko orožja in vojaške opreme. Predstavljamo jo v tokratni poletni rubriki Zanimivo zanimivi. V idiličnem okolju med vinogradi, kjer ne bi pričakovali orožja, prav to pritegne pozornost mimoidočih. Prizidek ob hiši pa skriva pravi muzej orožja in vojaške opreme. Kronološko zajema drugo svetovno vojno, jugoslovansko armijo do razpada in na podarku na osamosvojitev Slovenije. So določeni kosi orožja, ki so bili uporabljeni v drugi svetovni vojni, v osamosvojitvi Slovenije in še potem. Več kot 570 zbranih eksponatov, večino podarjenih, je Baškovič postavil v dveh nadstropjih. V pritličju različno vojaško opremo, v kletnih prostorih pa orožje. Vsak eksponat ima svojo zgodbo iz različnih obdobij in Baškovič pozna vse. Premore pa tudi veliko vojaškega znanja, ki ga je pridobil s pomočjo knjig in strokovnjakov Slovenske vojske ter vojaškega muzeja, ki so mu tudi pomagali pri postavitvi bogate zbirke, ki je nastajala veliko let. Marsikjer, ko sem jim pripeljal, ne verjame, da bi v takem kraju kaj takega sploh bilo. K zbiranju orožja in vojaške opreme je Baškoviča verjetno spodbudila bližina vojaškega letališča Cerklje ob Krki, kjer je odraščal. Bil sem zmeraj ljubitelj orožja, kasneje tudi lovec. Se je začela osamosvojitev za Slovenijo, smo bili spet povezani na samo orožje. Vsak obiskovalec njegove zbirke, vredne ogleda, lahko ob strokovni razlagi in vodenju po zbirki spozna delček naše zgodovine. Nekateri eksponati so edinstveni in jih ne najdemo nikjer drugje. Vsi pa še niso razstavljeni, pravi Baškovič. Čeprav mu že zmanjkuje prostora v prizidku, ga njegova zbirateljska žilica žene naprej, saj pravi, da imajo ljudje doma še veliko starega orožja in vojaške opreme. Ljudje se navdušujemo nad različnimi stvarmi in prav je tako. Hvala za vašo pozornost in lep večer.